poglejmo, kaj naj obličem. Ja, ja, tole bo prav lepo. Umakni se, Azrael. Ne bojem najfinejšem ogrinjali punča štlako. Jaz, Gargamel, bom presenečen je zborovanja čarodejev, sploh ko jim bom pokazal svojega živega smrkca. Pismo čarovniškega sveta. Verjetno vabilo. Ti nisi povabljen na zborovanje, sploh pa nočemo videti nobenih smrkcev. Smrkci v resnici ne obstajajo. Da smrkci ne obstajajo, da ne obstajajo. Tem dvomljivcem bom pokazal smrkca ali dva. Tako kot sem si mislil, Azrael, nocoj se zaključi ciklus. Zato bo polna luna, na ta dan pa dobi polno moč tudi moja knjiga urokov. Da nisem povabljen na zborovanje, pokazal jim bom. Ne le, da jim bom prinesel smrk, ampak bo v tjagor priletel. velika knjiga urokov. Urokov polna, ti si knjiga skrivnosti, v tebi mrgoli, ki videl še nihče jih ni. Da izbudi se, si Gargamel želi. Kdo pa misliš, da si ti, trapasti čarovnik? Nocoj se zaključi ciklus, ko luna postane polna in si jaz za en dan lahko zaželim, kar hočem. Sploh veš, koliko je ura? Dan pomeni dan, ti prazna buča. Vrni se obzori. Obzori? Ampak... Lepo počiva je velika knjiga. Zoprnija knjižna, a mora biti potrpežljiv, kmalo bom letel visoko na nebo. Tišina, rekel sem tišina. Kaj pa tista tečnoba, Gargamel? Kar mirno, gospodje. Prhutnik je dostavil sporočilo. Gargamela ne bo na to zborovanje. Zdaj pa naše prvo predavanje. Mardor veličastni bo govoril o novih dognanjih v spremembi iz princa v žabo. Bravo! Dobro jutro, Linko. Čas je, da vstaneš. Zgodaj v posteljo, zgodaj po konci. Tako imamo veliko časa za smrkanje mojih pit. Končno je prišlo jutro. Zdaj pa lahko začnemo. Zbudi se, sem rekel. Povej čarobne besede, ne vljudnaš. Urokov polna, ti si knjiga. Skrivnosti v tebi brgoli, ki videl še nihče jih ni. Daj, zbudi se, si Gargamel želi. Naj ti bo čohnjeni človek. Povej mi, kaj potrebuješ. Rad bi jezdil največjo ptico na svetu. Pozorno poslušaj, nesrečnik, nesrečni. Na tla nariši pentagram. Okoli njega prižgi sveče iz žabje masti. Z nožnim prstom ob nosu stopi na sredino, nato pa z željo izreci besede. Hokus pokus, buzni bum, simbačaris trikrat letis. Hokus pokus, bumsni bim, simbačaris trikrat letis. Dobro, zdaj pa leti. Ukazujem ti, leti. Ne, znikaj, stoj, ne pomoč. Stop. Smet, kaj je to? Kaj pa vem, podobno je bilo Gargamelu. Stoj, sem rekel, ne pomoč. Vrni se, tam sta bila dva smrca, buča, stoj. Ta revolucionarna nova ognjena palica je povsem nezlomljiva. Nad vse čudovita reč, Jago, čudovito. Kaj je zdaj to?
Saj, to je tisti nori Gargamel. Rekel sem... Ja, kaj pa počne tukaj? Odidi, Gargamel! In vzemi svoje izmišljene smrkce seboj. In se nikoli več ne vrni. Še se bomo videli, čarovniki. Smejali se mi bodo, kaj? Bodo že videli. Ko jim bom pokazal vrečo smrkcev, se bom jaz sadi smejal. Tokrat bom naredil prav. Uroka upolna, ti si knjiga skrivnosti v tebi mrgoli, ki videl še nihče jih ni. Da izbudi se, si Gargamel želi. Zakaj mi nisi dala ptice, ki bi lahko letela? Ker nisi prosil za njo. Človek čohnjeni, povej mi, kaj bi zares rad? Rad bi letel, rad bi se dvignil kot velika ptica in letel nad gozdom. Našel smrčjo vas in se spustil nad malimi barabini. Prosim, govori tiše, človek histerični. No prav, naredi, kot ti rečem. Na zemljo nariši krog. Po srajci poškropi dihurjev urin. Postavi se na svojo prazno glavo z razširjenimi rokami in ponavljaj za mano besede. Kakšna brihta, udeni šivanko? Kakšna brihta, udeni šivanko? Pedal pritisni, hroč leteči. Pedal pritisni, hroč leteči. Zdaj lahko letiš kot ptič, če boš sledil mojim navodilom, seveda. Pribij kolo na prečnik. Priši blago na krilo. Si že pri koncu. Si že pri koncu. Pripravi se na let, Azrael. Smrkcem se ne bo sanjalo, kaj jih je zadelo. Deluje. Letim ti, vreča bolh. Letim. Prihajam, smrkci. Prihajam, čarovniki. Prihajam. Kaj je tisto? En velik ptič. Ne premikaj glave, Klada. Škripa, kot bi bil bolan. Pri miru bodi. Ptič je podoben Gargamelu. Ne bodi be... Gargamel? Da se... Ja, Azrael, vidim jih. To so tisti mali, modri bedniki. Pokazal bom dvomljivcem čarovniškim. Ta smrk, kaj bomo naredili? Nimamo veliko časa, smrkci. Zviti, pripelji katapult. Ampak, Ata, saj nimamo streliva. Brez njega pa je katapult brez koristi, če ne bomo... Saj imamo strelivo. Grebač, prinesi svoje pite. So že tukaj, Ata Smrk. Že malo liže, še malo liže. Izstreli prvo. Nihajte. Izstreli drugo. Pa tretjo. Četrto. Peto. Šesto. To bo izučilo zlobnega Gargamela. K sreči sem nasmrkal veliko pit. Varčuj strelivom, Grebač, če se Gargamel slučajno vrne. Azrael, zgrešila sva vas, ta presnita reč, pa se noče obrniti. Ne bo več dolgo v zraku. Vesolje pa je sestavljeno iz le enega planeta Zemlje, okoli njega pa kroži Sonce. Ima tudi eno luno, narejeno iz modrega sira, ki... Kaj pa je? Kaj pa je? Spet tista ptičja pamet, Gargamel trapasti. Gargamel se nikoli ne vda. Boste že videli, boste že videli. In ne vrni se več. Uroko upolna, ti si knjiga skrivnosti v tebi mrgoli, ki videl še nihče jih ni, da izbudi se, si Gargamel želi. Kaj je že spet ti smrkavi čarodej? Rad bi še en leteči stroj, ki ga ne poganjajo moje noge in dovolj hiter, da se izogne letečim pitam. Potem stori, kot ti ukažem, bedasti štor. Poslušaj, knjiga, dovolj imam tvojih ukazov. Zahtevam zagotovilo, da bo letel. Dokaz je pri meni in ti si bedak. Zaradi sonca si le blebetavi cepec. Soncem pa se končuje tudi dan, z njim pa tvoj dostop do mojih skrivnosti. Ampak to ni pravično. Nisem že dobil, kar sem prosil. Zahtevam popolno zagotovilo, da bom letel.
Sploh nisi tako veličastna knjiga z uroki, sam bom našel način za letenje. Olje gromovca, zblite posušene kresničke, premogov prah, zleček pekoče hrane in zdaj se mu še ščepec... Kresnita, prikipilamo! Ne pomoč! Kaj je bilo to? Res ne vem, zdelo se mi je podobno Gargamelu. Tako, tvoj portret je končan, Klada. No, kaj praviš? Šment, kaj pa vem? Samo podoben je meni. Glejte, to je tisti norec Gargamel. Ga res nikoli ne izuči. Adio, premočeni čarovnik. Zborovanje je končano. Počakajte, smrksi res obstajajo. Prinesel bom enega. Samo že malo časa potrebujem, prosim. Več sreče prihodnje leto, Gargamel. Ne kliči nas, mi te bomo poklicali. Če ti ne bo takoj uspelo, še naprej poskušaj z letenjem. Boste videli, prihodnje leto boste že videli, pokazal vam bom.